Užiti dovolj vitamina D za boljšo odpornost je lahko zelo težko. Ali pa povsem preprosto. Z vitaminom D3 Krka, ki je brez konzervancov, barvil in glutena ter zagotovi priporočeni dnevni odmerek vitamina D. Vitamin D3 Krka. Zagotovite si sonce. Preprosto. Pred uporabo natančno preverite navodilo o tveganju in neželenih učinkih, se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom.